Okoli praznika Dneva mrtvih in Noči čarovnic se živali v Zoo Ljubljana veselijo buč in bučne zabave. Kako? Poglejmo! Buče so tudi del popestritev, ki jih čez celo leto pripravljamo za živali v Zoo Ljubljana. Ker živalim v živalskem vrtu ni treba iskati hrane in se izogibati plenilcem, jim hitro lahko postane dolgčas. S popestritvami jim tako obogatimo čas in spodbudimo naravna vedenja. Gangi buča predstavlja zanimiv predmet, primeren, da ga razišče ali da se z njim poigra. Surikatam v buče skrijemo žuželke in ličinke, ki se jih strastno lotijo iskati. Mačje pande se tokrat niso zanimale za buča. Pa drugič. Buča divji svini predstavlja okusen zalogaj, v kateri so skrita tudi slastna presenečenja. Vabljeni, da si prihodnje leto bučno zabavo pri živalih ogledate tudi sami. Že prej pa pridite pogledati druge popestritve za živali, ki jih pripravljamo v Živalskem vrtu Ljubljana preko celega leta.